Na voljo imate 4 predmete različnih oblik. Tik za predmet postavite svečo, plamen bo ugasnil, če pihate proti sveči, pred katero je. A. Poševno postavljena knjiga. B. B. Poševno postavljena elipsasta posoda. C. Steklenica. Ali D. Odprta knjiga. Časa imate 15 sekund. Zakaj ste se boste odločili? Aha, rumeni za odgovor C, vijoličasti pa za odgovor D. Kaj pa je pravilni odgovor, to pa ve samo naša strokovnjakinja za eksperimente. Tako da Jasna, našo radovedno si podkurila, upam, da studija ne boš zakurila. Izvoli. Obtekanje zraka okoli različnih predmetov ima zanimive posledice. Ena izmed njih je ta, da letala letijo po nebu. Naš cilj danes ni letenje, temveč ugašanje sveče s pihanjem čez oviro. Da bomo to dosegli, se mora tok zraka, potem ko se zaradi predmeta loči na dva dela, ponovno združiti v en tok. Začela bom kar s tole poševno postavljeno knjigo. A sveča? Ne, sveča ni ugasnila, ta ovira je namreč premočna. Kaj pa v primeru B, kjer imam elipsasto posodo? Morda bo ta oblika kaj vplivala na plamen? Ja, plamen se malce zamaje, ampak ne dovolj, da bi sveča ugasnila. Morda bi bo to uspelo v primeru C, kjer imam steklenico. Ja, tu je pa sveča v hipu ugasnila. Preverim še, kakšna je situacija v odgovoru D. Ne, tudi tukaj sveča ne ugasne. Zaradi knjige in elipsaste posode se je tok zraka namreč preveč razpršil in se ni mogel ponovno združiti v en tok. Nekaj podobnega opazimo pri stebrih, na kakšnem mostu, čez reko. Če so stebri kvadratni, lahko opazimo, da je voda tik za stebrom bolj mirna. Pravilen pa je odgovor C, tako da rumeni čestitam. Pihnili ste si novih 5 točk.